kdo je za sestavo nove koalicije in kdo bi šel raje na volitve. Parlamentarna odbora zavrnila predlog SDS. Dediščina in turizem na sejmu Alpe Adria. Diabetiki se v Ameriki spopadajo z resnimi težavami. Drage gledalke, spoštovani gledalci, lepo pozdravljeni. Dobrodošli v novicah na Novi 24 TV. Danes so kar tri stranke odločevale o tem, ali gredo raje na volitve, ali se volitvam izognejo z oblikovanjem koalicije. Te stranke so SDS, Desus in SD. Socialni demokrati ustrajajo pri volitvah, saj so nesposobni sklepati koalicije z drugače mislečimi. Poglejmo si izjave Dejana Židana. Zaradi razpada ministerske ekipe LMŠ in s tem odhoda vlade ne bomo realizirali nekaterih obljub, zakonskih projektov, ki so bili že pripravljeni. Pa ne gre samo za medijsko zakonodajo, ki je pripravljena. Ne gre za to, kako dodatno pomagati raziskovalnemu inovativnemu sektorju, ki najbolj vpliva na dodano vrednost. Gre tudi za projekte druge stranke, gre za stanovansko politiko, gre za dolgotrajno oskrbo, o kateri minister pravi, da ima pripravljen zakon. In ne nazadnje gre tudi za resolucijo o razglasitvi podnebne krize, ki se pripravlja v slovenskem parlamentu. Zato smo jezni. Socialni demokrati ocenjujemo, da je edina prava, racionalna in transparentna pot do naših ljudi, do državljank in državljanov, da gremo na predčasne volitve. Stranka SD torej ustraja pri stališču, da ne podpirajo sestave nove koalicije. V stranki Desus pa razmišljajo, da je dobra vsaka koalicija, ki upošteva njihove prioritete. Prvi je, da z jutrišnjim dnem začenjamo priprave na predčasne volitve, da smo na volitve pripravljeni in da volitve so naša prednostna izbira. V nasprotnem primeru oziroma v primeru, da bomo povabljeni na kakršnakoli druga pogovarjanja, dogovore, bomo k temu pristopili in seveda v tem primeru tudi jasno podali svoje zahteve, ampak kot že rečeno, to bo zgolj opcija, da k tem pogovorom smo povabljeni in da na njih sodelujemo. In ni bilo nobene omejitve v smislu, v katero vlado da, v katero vlado ne. Ste se že kaj pogovarjali s kom? Ne. Jaz osebno se nisem pogovarjala še z nikomer. Seveda krožijo različni pogovori po hodnikih, takšnih in drugačnih. Jaz nimam niti uradnega povabila na noben sestanek, niti sem kakšen sestanek po tem vprašanju že opravila. Državni zbor je včeraj ob koncu januarske redne seje z 32 glasovi za in 51 proti zavrnil novelo zakona o zdravstvenem varstvu in zdravstvenem zavarovanju. Predlog ni dobil niti podpore vseh poslancev tistih skupin, ki so mu jo napovedovale. V skladu z napovedmi so novelo podprli v LMŠ, SD in Levici. V SAP, kjer so sicer napovedovali podporo, sta poslanca Marko Bandelli in Franc Kramar glasovala proti, dva pa sta se vzdržala. V SNS, SMC, SDS, Novi Sloveniji in Desus so se držali napovedi ter glasovali proti. Minister za zdravje Aleš Šabeder, ki opravlja tekoče posle, na glasovanju ni bil prisoten. Parlamentarno obravnavo novele so vse skozi spremljala opozorila o finančni nevzdržnosti. Ne nazadnje tudi ministra za finance Andreja Bertonclja. Nasprotoval je predlogu proračunske varovalke, ki bi bila po višini in časovno neomejena. Bertonclj je na to ponedeljek odstopil z položaja finančnega ministra, kot je navedel, iz strokovnih razlogov. Sledil pa je še odstop predsednika vlade Marjana Šarca. Poslanci so zavrnili tudi vsa vložena dopolnila. Med njimi je bilo tudi dopolnilo LMŠ, ki je po opozorilih o finančni nevzdržnosti zakonske rešitve sledila predlogu Zavoda za zdravstveno zavarovanje Slovenije in pred današnjo tretjo obravnavo vložila dopolnilo za dvig obveznega pavšalnega prispevka z 29 na 32 evrov mesečno. Za dopolnilo je glasovalo 34 poslancev, proti jih je bilo 50. Potem, ko je državni zbor v drugi obravnavi umaknil varovalko, da bi morebitne primankljaje v zdravstveni blagajni kril državni proračun, so v LMŠ v tretji obravnavi želeli tako določilo vrniti. S predlogom dopolnila niso uspeli, saj je proti glasovalo 50 poslancev, podprlo pa ga je 33.
Ministri, ki opravljajo le še tekoče posle, so se danes sestali prvič po odstopu Marjana Šarca z premierskega položaja in po prenehanju mandata celotni vladi. Nekateri ministri izpostavljajo projekte, za katere želijo, da se nadaljujajo. Sicer pa je pozornost usmerjena zlasti v pogovore o morebitnem oblikovanju nove vladne koalicije. Seja vlade v odhajanju je bila tudi ta četrtek ekspresno hitra. Predsednica SAB Alenka Bratušek je bila pred začetkom seje tako sarkastična o njeni dolžini. Moje kakšnih 5 minut. Zanimalo pa nas je, ali so aktualni ministri bolj naklonjeni predčasnim volitvam ali oblikovanju nove koalicije. Očitno so odnosi znotraj še aktualne vlade nadvse napeti, kar je dala med vrsticami vedeti Bratuškova. Sem pa razočarana, da levo od sredine z 52 glasovi ne znamo sestaviti vlade, ker po moji oceni levosredinska vlada je za Slovenijo daleč najboljša. Ampak če je ne znamo z 52 glasovi, ne vem kako in kdaj bi jo lahko znali, kdo pa je kriv in odgovoren, da je ne znamo, je pa verjetno tudi jasno. Ne? Najprej Levica, ker ni želela iti v vlado, na koncu pa še gospod Šarec. Tako da ta dva ali pa ti dve stranki sta odgovorni za to, da se danes sploh pogovarjamo o tem, da obstaja možnost, da se sestavi vlada, ki jo bo vodil Janez Janša. Kaj pa o povabilih za pogovor o novi koaliciji pravita ministra Zajc in Pivec? Jaz pri teh pogovorih ne sodelujem, če potekajo. Imam preveč dela. Če bo nova koalicija, bi vi... Ne, nobenih uradnih povabil še ni. Jaz mislim, da vsi čakajo na to. Mislim, da se bojo danes in jutri odvile ključne dogodke na vseh organih strank in potem mislim, da bomo v prihodnjem tednu imeli tudi mandate in pa veliko bolj jasna stališča, kako se bomo pogovarjali naprej. Zato tudi po moje povabila na kakšne pogovore v tem trenutku čakajo. V katero smer, torej predčasne volitve ali nova koalicija, pa se nagibajo nekateri ministri Šarčeve propadle vlade. Naslednji teden imamo, mislim, da že sklicane, če ne bomo pa danes sklicali tako izvršni odbor kot svet stranke. Ampak ključ, pa odgovor na to vprašanje ima v rokah povsem nekdo drug. Meni se zdi pomembno to, da ko gledamo na situacijo, da zberemo tisto priložnost, da ne bomo predolg časa v prostem teku. Meni je blazno žal, da je zdaj do tega prišlo. Glih smo stanovanjski zakon spilali do konca, zdaj pa, če bojo volitve 6 mesecev, ne bomo nič delali, ne. Enake za odpadke, ampak če bo boljša varianta, volite pač volitve, če pa ne pa druga opcija. Jaz sem že povedala, da v osnovi seveda mi smo za predčasne volitve, na njih smo pripravljeni, ne? Ampak jaz vendar ne bi želela nekih lastnih mnenj dajati, preden dobim mandat organov stranke in hočem, da smo pri tem kolikor se da enotni. Zagotovo je zdaj košarica pri predsednikih, vsi so že komentirali, kako bo potekalo in bomo videli. Najbolj pa mogoče sporočilo vsem uradnikom, treba je delati naprej, da ne bo država nekaj mesecev v mrtvem teku. Lepše obdobje pa je napovedal predsednik SMC Zdravko Počivalšek. Ja, pa sem se seže. Nad vse dobre volje je bil tudi minister Zajc. Sem se da vprašal, če bi bil pripravljen voliti vlado. Sem že za ministrstvo prav rekel, da nikoli ne bi bil minister, pa sem pol rasel, tako da ne bom rekel, da ne bi bil predsednik. Hej sem se. Več kot očitno je, da so se nekateri ministri sprostili, drugi pa še ne vedo, kako se znajti v novem brezvladnem obdobju. Dars in Turški Čengis sta danes podpisala 98,6 milijona evrov vredno pogodbo brez DDV za začetek gradnje druge cevi karavanškega predora. Gradbinec bo moral na to v slabem mesecu dni dostaviti še ostalo zahtevano dokumentacijo, na to ga bo Dars uvedel v delo. Turki bodo poskušali dela končati leto pred predvidenim 5-letnim rokom, torej leta 2024. Dela na avstrijski strani so stekla septembra 2018. V Sloveniji pa so oddajo posla močno zavlekle pritožbe neizbranih gradbincev. Dars je napovedal, da se bo v prihodnih dneh srečal slovensko-avstrijski gradbeni odbor za predor Karavanke, ki ga sestavljajo predstavniki obeh upravljavcev predora, družbe Dars in Asfinag.
Skupna dolžina vzhodne predorske cevi bo znašala 7948 metrov, od tega bo slovenska dolga 3546 metrov. Po dokončanju del in preusmeritvi prometa v novo cev, na Darsu načrtujejo še dvoletno sanacijo obstoječe zahodne cevi predora. Z podpisom te pogodbe se bodo končale mokre sanje Stojana Petriča in njegovega kolektorja, da bi gradil predor po bistveno dražji ceni. On je bil tudi tisti, zaradi katerega dela že dve leti stojijo. Slovenija je z včerajšnjim dnem ostala brez vlade s polnimi pooblastili. Državni zbor se je namreč seznanil z odstopom Marjana Šarca z položaja predsednika vlade. S tem je celotni vladi prenehal mandat in bodo izvolitve nove opravljala le še tekoče posle. Ni pa ta vlada odšla kar tako. V zadnjih vzdihljajih je tudi kadrovala in poskrbela še za svoje ključne ljudi. Za člana nadzornega sveta državne SID banke so imenovali Antona Ropa. Za državnega sekretarja na Ministrstvu za kohezijo in črpanje evropskih sredstev Aleša Bucika. Še predtem so za direktorja Zavoda za zaposlovanje imenovali Mitjo Bobnarja. Hkrati je vlada z mesta direktorja Javnega zavoda Republike Slovenije za transfuzijsko medicino razrešila še Branka Matjašca. Ropa je za nadzornika v SID banki predlagalo Ministrstvo za kohezijo in črpanje evropskih sredstev, ki ga vodi nova ministrica Angelika Mlinar iz stranke SAP. Tudi 63-letni Aleš Bucik, nekdani župan občine Renče-Vogrsko, je član stranke SAP. Rop je nekdani predsednik stranke LDS, Bucik pa je v letu 2018 kandidiral za poslanca na listi SAP in ni bil izvoljen. Načrti o tem, da bo imenovan za državnega sekretarja, pa so stekli takoj po volitvah in se zadnji dan pred padcem vlade tudi uresničile. Čemu je bilo to potrebno in kaj bo to pomenilo, pa bo kmalu pokazal čas. Parlamentarna odbora za zdravstvo ter za notranje zadeve, javno upravo in lokalno samoupravo sta danes na skupni nujni seji na zahtevo SDS obravnavala problematiko zagotavljanja zdravstvene varnosti policistov in zdravstvenih delavcev ob stikih z nezakonitimi migranti. Oba sklepa, ki ju je v zvezi s tem predlagala SDS, sta odbora zavrnila. Cel svet sedaj govori o koronavirusu, ki prihaja iz Kitajske in vsi so zelo zaskrbljeni. K sreči ga pri nas ni, vsaj za enkrat. So pa v Sloveniji prisotne druge bolezni, kot je na primer hepatitis B, ošpice, tuberkuloza. Dejstvo je, da nevarne infekcijske bolezni k nam prinaša migrantski val. Zaradi tega je SDS sklicala sejo v zvezi z zdravstveno varnostjo ob stiku z migranti. Danes je namen te seje sklica strani Slovenske demokratske stranke predvsem o tem, da čim več naredimo še na preventivi. Na preventivi in zaščiti tistih, ki prihajajo, tistih, ki so v stiku z njimi, tistih, ki so potencialno ogroženi in ne nazadnje temu pripomoremo tudi širše vsem državljankam in državljanom. A kot kaže, želijo nekateri problematiko širjenja nalezljivih bolezni, ki je posledica nezakonitih migracij, čim bolj skriti pod preprogo. Glede ureditve tega je vse pod kontrolo. Protokoli, navodila, stalno spremljanje, 24-urna služba, 7-ur na dan strokovnjakov. Tudi z Ministrstva za notranje zadeve zagotavljajo, da so vzpostavili zelo dober sistem preventive, ki vključuje podrobna navodila, protokole ter usposabljanja in zaščitno opremo. Pri nas sistem v bistvu sredi tega ozaveščanja in tudi razdelitve opreme, kot sem že povedala, tečejo, sistem ocenjujemo kot dober in v tem trenutku in tako kot ste tudi samo menil, v bistvu se prilagajamo, če dobimo kakšne nove informacije strani NIJZ-ja in drugih institucij, jih upoštevamo in v tem trenutku ocenjujemo, da dodatni ukrepi niso potrebni. Če dodatni ukrepi ne bi bili potrebni, pa verjetno ne bi izdali zajeten kup navodil Nacionalnega inštituta za javno zdravje, v katerih so napisani postopki pripravljenosti in odzivanja tako za policijo, vojsko in carino ob sumu na nalezljivo bolezen, ki lahko predstavlja tveganje za javno zdravje. So pa s policije povedali. Mi preventivna cepljenja, mislim, da je bilo lansko leto za policiste preko 3000 samo
izvedenih samo določenih cepljenj. Torej, kot kaže, okužbe vseeno obstajajo. Bah Žibertova je ob tem spomnila na primer policista, ki se je okužil z garjami. Po njenih besedah je nazoren tudi primer Ilirsko-bistriškega zdravstvenega doma, ki mu oskrba migrantov otežuje oskrbo občanov. Če bi bilo to res tako, kot pravite, da te bolezni niso nič nenavadnega za nas in so tudi čisto v našem prostoru, bom rekla, že skoraj na nek način znane in čisto nekaj normalnega, zakaj se ravno v Ilirski Bistrici mora ob vsakem prihodu migranta potem za 30 minut ostaviti delo. Poslanka meni, da so protokoli drugačni zato, ker se ve, da ti ljudje seboj prinašajo nalezljive bolezni. In ta seja je bila pravzaprav posledica nevarovanja slovenskih mej. V letu 2018 je mejo prestopilo 8905 ilegalnih migrantov, v letu 2019 pa kar 15221. A kot kaže, ti podatki niso prepričali poslancev, saj sta parlamentarna odbora za zdravstvo ter za notranje zadeve javno upravo in lokalno samoupravo zavrnila predloge, in sicer 7 glasovi za in 11 proti. Združenje zgodovinskih mest Slovenije je na gospodarskem razstavišču v sklopu mednarodnega sejma Alpe Adria pripravilo predstavitev z naslovom Dediščina in turizem, na katerem so spregovorili o ohranjanju naše slovenske kulturne dediščine ter kako je leta neposredno povezana z gospodarskim turizmom. Združenje zgodovinskih mest Slovenije je na gospodarskem razstavišču v sklopu mednarodnega sejma Alpe Adria pripravilo predstavitev z naslovom Dediščina in turizem, na katerem so govorili o ohranjanju naše slovenske kulturne dediščine ter kako je leta neposredno povezana z gospodarskim turizmom. Kultura bivanja je namreč zrcalo naše dejavnosti, današnje in jutrišnje, je nam razrtalo oblikovanje naše kulturne krajine, oblikovanja mest in oblikovanja posameznih stavb. V Sloveniji si prizadevajo, da spodbujajo, oživljajo in prenašajo stara znanja, ki so ključna za obnovo naše kulturne dediščine, saj je brez nenehnega obnavljanja ne bomo imeli več. Profesorica Živa Dev in Mateja Kavčic sta govorili o pomenu in vlogi stavbne dediščine v novi gospodarski panogi, ki si prizadeva za razvoj turizma, saj ravno vrednote in merila stavbne dediščine oblikujejo in nadgrajujejo našo dosedaj vzpostavljeno kulturo bivanja. Se pravi, če se jaz kot posameznik pojavljam v javnosti oziroma tudi med svojimi ljudmi, tudi med svojimi, v svoji družini, v svojem okolju, sem pač različna od drugih. Moja identiteta je drugačna od tvoje identitete. Ampak, ko pa sva skupaj, ko predstavljava neko skupnost, če hočete nek narod, pa jim predstavljamo našo skupno identiteto. Kakovost turističnega razvoja temelji na odstiranju turistov privlačnih posebnosti od naravnih danosti do ustvarjenih dobrin, kulturnih stvaritev ljudi, nastalih skozi čas. Identiteta je del promocije turizma, vendar je njen delež glede na vlogo, ki jo ima, podcenjen. Identiteto nekega naroda sestavlja namreč vse, od hrane, navad, običajev do oblačil, ustvarjene krajine, načina življenja, produktov in dogodkov, od vsega tega pa je odvisna tudi turistična ponudba nekega kraja. Torej, kako izgledamo kot skupina, je nekaj drugega kot tisto, kako izgleda posameznik. So povezujoče lastnosti neke skupine. In kako neka skupnost funkcionira, deluje, kaj ustvarja, so že spet neke lastnosti, ki jih pač nek kot narod, kot skupnost predstavljamo navzven. In vse to v bistvu predstavljamo nekomu, ki prihaja v našo deželo poizvedovati o naši identiteti. Slovenci smo lahko ponosni, saj imamo v naši državi izredno raznolike in zelo lepo ohranjene naravne krajine. Prav tako znamo graditi na dediščini slovenske kulinarike, saj spadamo v sam vrh svetovne kulinarične ponudbe z razvijanjem naše tradicionalne kulinarike v nekaj sodobnega. V Sloveniji je bilo samo v zadnjih 5 letih napisanih 17 knjig na temo najbolj znane in tradicionalne slovenske jedi potice. Zdaj pa vprašanje, kako kulturno identiteto, to našo enkratnost, razpoznavnost v primerjavi z drugimi nacijami in z drugimi skupinami
in te značilnosti, lastnosti našega nacionalnega ozemlja ponudimo turistom, obiskovalcem. Naredili so malo analize, kako se to odstira v našem prostoru oziroma kaj obiskovalec, kakšne informacije dobi o nas. Samo ohranjanje posameznih segmentov dediščine v kaotičnem prostoru ne omogoča kakovostne turistične ponudbe. Visoko raven turizma lahko razvijamo le s kredibilno ponudbo. Turistična panoga lahko vpliva na odgovorne ekonomske, kulturne in prostorske politike, saj ne gre le za turizem, pač pa za našo kakovost bivanja. Varujemo tudi tradicionalno. Prave politične bitke se bijejo, ko se zaščiti naše blagovne znamke oziroma našo hrano tudi na mednarodnem nivoju. Naravna in kulturna dediščina od zelenih planin do srednjeveških mest je najpomembnejši izvozni artikel turističnega gospodarstva. Obenem pa je to temelj naše kulture bivanja in naše identitete. Da bo v tem tudi naša razvojna priložnost, moramo skrbeti za našo kulturno dediščino ter v njej prepoznati pomembne vrednote. Še več novic, zanimivosti, komentarjev si lahko preberete na našem spletnem portalu nova24tv.si. Zato v studiju pozdravljam urednika Aleksandra Ranta. Lepo pozdravljen, Aleksandar. Lepo pozdravljena, Aleksandra. Pozdravljam pa tudi vse gledalke in gledalce, ki spremljate novice na Novi24TV. Tudi na našem portalu prevladuje politika in pa seveda borbe nekdanjih koalicijskih partnerjev, ki so iz včeraj, ko so bili najboljš frendi, kot se je izrazil poslanec socialnih demokratov Matjaž Han, sedaj postali očitno stekli psi. Začeli so en drugega napadati, se obtoževati, kdo je kriv za to, kdo je kriv za ono. Tako da nekako v socialnih demokratih pravijo, da je za vse kriv LMŠ, prav tako to trdijo v SAB. Medtem ko v LMŠ pač govorijo, da je bila kriva Levica in pa tudi druge koalicijske stranke, ker niso dovolj potegnile z njimi, kadar je šlo za tiste prave ukrepe, recimo za, ne vem, kakšno spuščanje megle v državnem zboru. Tako da kar velik kaos med nekdanjimi prijatelji, silimo pa se na novičko o okužbah. Problem postaja vse večji, kitajski koronavirus se širi z neverjetno naglico. Svetovna zdravstvena organizacija tudi opozarja, da bo morda prišlo do nove epidemije. Tukaj lepa imamo v tem članku, kako grozno mora biti, če si dejansko ujet na križarki z nekaj obolelimi in tam moraš biti v karanteni. Na tej križarki naj bi bila tudi dva državljana Slovenije. Zanimivo pa je še tole prebrati. Vemo, da ste spremljali zagotovo, kaj se je dogajalo okoli prenosa dopolnilnega oziroma ukinitve dopolnilnega zavarovanja, pa vendar lahko v tem članku preberete še več, še bolj poglobljeno, zakaj to ne bi bila dobra poteza, zakaj se je državni zbor včeraj odločil prav in zakaj je treba bolj premisliti stvari in pa seveda najprej nekako ukiniti korupcijo v zdravstvu, preden še več denarja vržemo v to malho brez dna. Tako da na našem spletnem portalu veliko zanimivih novic, tako iz politike, kot tudi iz lokalnega okolja, seveda tudi iz tujine, pa tudi kakšna bolj zanimiva, sproščena novica se najde. Tako da vabljeni k branju, sedaj pa vračam besedo voditeljici. Hvala, Aleksandar. Ameriški diabetiki se spopadajo z resnimi problemi, saj si ne morejo privoščiti predragega insulina. Vroče pa je tudi v Argentini. Poglejmo novice iz tujine. Na nekem parkirišču v Minneapolisu v ameriški zvezni državi Minnesota si Abigail in Annette izmenjujeta inzulin. Gre za neke vrste črni trg zdravili, predvsem za bolnike z diabetesom. Slednji morajo vsak mesec kljub zdravstvenemu zavarovanju za zdravila drago doplačati. Odvisna sem od donacij inzulinskih zdravil, ki si jih v lekarni ne morem privoščiti. Tako kot Annette ima tudi Abigail sladkorno bolezen tipa 1, za katero je potrebno vse življenje skrbeti z uravnavanjem inzulina. Inzulinske injekcije pa si je potrebno dajati tudi večkrat na dan.
ker sta se z možem odločila, da ne bosta plačevala mesečne zavarovalne zdravstvene premije, ker je previsoka, namesto tega uporablja zdravila tistih diabetikov iz okolice Minneapolisa, ki jim inzulin ostane ali pa imajo dovolj veliko zalogo. Tudi sama razdeli inzulin drugim, kadar ga ne potrebuje. Nisva revna. Ko sva prisiljena kupovati inzulin, se samo zaradi zdravil znajdeva pod pragom revščine. Sedaj imam zalogo, vendar nikoli ne vem, kdaj bo zmanjkalo zdravila. Zdravstveno zavarovanje v Združenih državah Amerike je zapletena zadeva. Medtem, ko večini Američanov zavarovanje plačujejo njihovi delodajalci ali pa zanj plačujejo sami s pomočjo javnih subvencij, obstaja še veliko drugih, ki morajo za zdravstveno zavarovanje v celoti poskrbeti sami. Kljub temu morajo nekateri za zdravila drago doplačati iz lastnega žepa. Zato so se znašli po svoje. Pri diabetesu tipa 1 se pri pacijentih začne razvijati visoka koncentracija ketonov. To pa spremlja acidoza, zato bolniki včasih nimajo veliko časa. Diabetiki brez zdravstvenega zavarovanja pogosto tvegajo svoje življenje, saj lahko pride do resnih komplikacij. Prav smrt njenega sina je Nicole Smith-Holt spodbudila, da se bolj aktivno angažira za nižje stroške zdravstvenega zavarovanja, kakor tudi zdravil za sladkorne bolnike. Kar počnem, vsekakor ni zakonito. Včasih me skrbi, da me bodo aretirali in obtožili kaznivega dejanja. Vendar menim, da moje početje rešuje človeška življenja in to je pomembnejše od zakona. Poleg tega Nicole zbira inzulin, ki ga razdeljuje tistim, ki ga potrebujejo, kot je Abigail. Zopet drugi pa se podajajo v sosednjo Kanado, kjer so podobna zdravila veliko cenejša kot pa doma. Brez dvoma pa bo vprašanje zdravstvenega zavarovanja igralo veliko vlogo na letošnjih predsedniških volitvah. Poslanska zbornica argentinskega kongresa je pred kratkim z veliko večino sprejela zakon, ki daje izvršni veji oblasti velika pooblastila za pogajanja o restrukturiranju zunanjega dolga te južnoameriške države. Zato se je že v predvolilni kampanji lani zauzemal sedanji levičarski predsednik Alberto Fernandez. Državo so neodgovorno zadolževali, na letni ravni za 30 milijard dolarjev, vse skupaj pa je kronalo posojilo mednarodnega denarnega sklada v višini 44 milijard. Za je glasovalo 224 poslancev, proti pa dva, en poslanec pa se je vzdržal. Rezultat glasovanja v spodnjem domu tako kaže podporo projektu, omeniti pa velja tudi, da je do glasovanja prišlo razmeroma hitro, saj tokrat ni bilo maratonsko dolgih razprav. Zakon je nato šel v senat, kjer ga bodo obravnavali prihodnji teden, a večjih težav glede sprejema ni pričakovati, saj ima vladajoča stranka v zgornjem domu kongresa večino. Zadolževanje revnim ni koristilo, ampak je ustvarilo dodatnih 5 milijonov revnih ljudi. Več tisoč Argentincev je izgubilo službe, doživelo znižanje plač in pokojnin. Ta dolg hočemo zavrniti zato, da pokažemo njegovo nezakonitost. Argentinska vlada bo v primeru sprejetja zakona lahko spreminjala ali restrukturirala zapadlost dolga, kakor tudi kapitalsko amortizacijo državnih obveznic izdanih v tujini. Iz predsednikovega urada so še sporočili, da pričakujejo sklenitev dogovora o restrukturiranju dolga najkasneje do konca letošnjega marca. Po podatkih Ministrstva za ekonomijo je konec lanskega septembra argentinski javni dolg znašal 311 milijard dolarjev, kar znaša skoraj 92% BDP-ja. Argentina se sicer vse od leta 2018 nahaja v recesiji, pestijo pa jo še visoka stopnja inflacije, visoka nezaposlenost in naraščajoča revščina prebivalstva. Nad severno Evropo je obsežno območje nizkega zračnega tlaka, nad zahodnim in severnim Sredozemljem, Alpami in Balkanom pa šibek anticiklon. Od zahoda priteka k nam dokaj suh in toplejši zrak. Na vrsti je vremenska napoved, potem pa znova vabljeni v našo družbo. Pia Porenta je pripravila prispevek o tem, kaj vse postane mogoče z novimi tehnologijami. Popoldne bo pretežno jasno, predvsem v višjih legah in v vzhodnih krajih bo pihal zahodni do jugozahodni veter. Jutri bo na jugovzhodu delno jasno, drugod zmerno do pretežno oblačno. Pihal bo zahodni do jugozahodni veter.
Najvišje dnevne temperature bodo od 8 do 13, v jugovzhodnih krajih do 15 stopinj Celzija. V soboto in nedeljo bo v zahodnih in osrednjih krajih oblačno, ponekod na Primorskem, Notranjskem in Kočevskem bo občasno rahlo deževalo. Na vzhodu bo delno jasno z občasno povečano oblačnostjo. Ponekod bo še pihal zahodni do jugozahodni veter. Ponovno pozdravljeni v naši družbi, draga gledalka, spoštovani gledalci, gledate novice na Nova 24 TV. Carlos Martins je bil, kot sam pravi, leta mrtev, saj ni mogel igrati klavirja, za kar je živel. A tehnologija je poskrbela, da danes 79-letni pianist znova igra. Poglejmo kako. João Carlos Martins je bil desetletja najbolj priznan brazilski pianist, vendar so ga neštete poškodbe in generativna bolezen pred leti prisilili, da je moral opustiti igranje klavirja, saj ni bil več zmožen uporabljati svoje roki za igranje, zaradi česar je leta 1998 popolnoma opustil svoj inštrument. Vem, da je globoko v meni zakopano mrtvo telo, saj sem bil rojen za igranje klavirja in sedaj nameravam to mrtvo telo obuditi k življenju. Zahvaljujoč novim tehnologijam pa se je slavni pianist v letu 2019 lahko ponovno vrnil k igranju inštrumenta. Klavir lahko zopet igra po zaslugi 3D printanih rokavic. Zaradi čudežnih bioničnih rokavic iz neoprena je mednarodno priznani pianist ponovno dobil priložnost, da sede za klavir in se prepusti igranju. Ko maestro igra na klavir, pritiska na klavirske tipke, mehanizem v rokavicah pa potiska prste v želeno pozicijo. Martins, ki danes šteje že 79 let, je bil v mladih letih poznan kot čudežni otrok. Svetovno slavo je dosegel kot dirigent in pianist. Pred 21 leti pa sta ga zaznamovali nesreča ter huda bolezen, zaradi česar je bil primoran opustiti igranje klavirja. V glasbenih vodah pa je še vedno ostal prisoten kot dirigent. Zagotovo bom ponovno igral in nastopal pred ljudmi, najverjetneje z Bachovim ali Beethovnovim koncertom. Omenjeni pianist velja za enega izmed najboljših izvajalcev glasbe Johana Sebastiana Bacha, katero bo ponovno lahko igral z uporabo čudežnih 3D rokavic. Glasbenik pravi, da se od rokavic več ne loči ter da namerava nastopati na koncertu, ki se bo odvijal oktobra v New Yorku, zato ga čaka še ogromno vaje. S koncertom bo obeležil 60-letnico svojega prvega tamkajšnjega koncerta. Sledi oddaja za upokojence, vabimo vas, da v njej sodelujete s svojimi telefonskimi klici, taj pa bo sledila oddaja Tema dneva. Ostanite v naši družbi, drage gledalke, spoštovani gledalci, in predvsem preživite čim bolj prijeten večer. Lepo pozdravljeni.